En lep dober večer vam želim, upam, da uživate v letošnjem poletju. Veliko govorimo o karmičnih letih, o mojstrskem letu, ki prihaja, in veliko vprašanj z vaše strani je, kaj to sploh pravzaprav Lili pomeni. Torej, današnja oddaja bo namenjena predvsem temu, kako v vsakodnevnih situacijah prepoznati te vplive karmičnih let, ki so se morda še vedno nam kar malo zalepila na naš repek, in kaj pravzaprav vsi ti izzivi letošnjega leta prinašajo posledično v naslednje leto. Prvo, kar bi poudarila, je to, da pač letošnje leto, lansko leto, karmična leta, kakorkoli že, smo v obdobju sprememb, smo v obdobju nepričakovanih zadev, smo v obdobju, ko ne vemo čisto dobro, kako se obrniti, smo v obdobju, ko se ljudje zelo radi kregajo med seboj. Kar poglejte, ali je levo, ali je desno, ali je belo, ali je črno, ali je čokolada, ali je jogurt. Eni se cepijo, drugi ne. Eni verjamejo v cepijo, drugi ne. Veliko pa je tega, da se kregamo zaradi tega. 2021 je zelo specifična številka, simbolizira nihanja, mnogo od tega, kar se je letos pojavilo, marsikaj, kar se nam letos zdi tako ključno, tako pomembno, tako življenjsko, tako fatalno, že čez dve leti ne bo več pomembno. Ne govorimo o koronavirusu, govorimo o naših odnosih. Govorimo o stvarih, ki nas morda zmotijo in se nam zdijo v tem trenutku tako grozljive, tako moteče, pa vendarle morda sploh niso pomembne. Predvsem v prvi vrsti nas po vsej verjetnosti spominjajo na nekaj, kar se nam je zgodilo v otroštvu ali v preteklosti, to nam pritiska na neke gumbe. Druga možna razlaga je, če stopimo zdaj korak stran, pa pogledamo pregled letnic, to smo že počeli v naših oddajah, lahko si jih ogledate na YouTubu, da ne bom predolga, da se ne bom ponavljala. Vsi ti pritiski letošnjega leta, lanskega leta, nekako ozaveščajo vse, kar naj bi bilo narobe v družbi. Danes smo 19. Število 19 je zelo močno karmično število. V vsakem mesecu je ta dan tisti, ki nas tako ali drugače spomne na našo lastno karmo, na naš lastni ego. Število 19 povezujemo s pohlepom, s sebičnostjo, s tem, da menimo, da imamo prav, s tem, da menimo, da smo lahko maščevalni, škodljivi, zlobni, da lahko drugim škodujemo. Zdaj govorim o ekstremnem vplivu tega števila. V letu 2019 smo požigali amazonski pragozd. Če razmišljamo z neko logiko, je to zelo nesmiselno dejanje. Na kakšen način pa morda vi sami sebe v življenju sabotirate? Kdaj sami sebi mečete polena pred noge? S katerimi mislimi požigate lasten dotok, ki sika? Kdaj vi sami sebi ne pustite dihati? Kdaj ste prestrogi do sebe? Kdaj prehitro preveč zahtevate od sebe? Kdaj si ne pustite časa za učenje, za počitek in za napake? Tudi to je del življenja. Vsi smo ljudje, vsi se zmotimo. Jaz se spomnim kot otrok, ko sem prvič gledala Jackie Chanove filme. Najbolj smešno mi je bilo na konc. Na konc, ko smo gledali posnetke, kaj vse so narobe posneli. In še vedno isto, na koncu filmov pa naj gre za, ne vem, Kevin Harta in Rocka. Na koncu gledamo, kje se kdo kaj zmotil. Blooperse so tak zakon. Tudi mi v življenju imamo blooperse. Torej, naslednjič, ko se boste nekaj zmotili, namesto, da bi bili prestrogi do sebe, se spomnite, da je to samo en blooper v življenju. Ja, sigurno so bloopersi, ki so lahko zelo, zelo škodljivi, ki nam lahko prinesejo hude in težke posledice, in so bloopersi, ki morda čez 10 let resnično ne bodo več pomembni. Torej, vprašajte se, kaj od tega, kar se danes dogaja, letos dogaja, ta mesec dogaja v vas, čez 10 let ne bo več pomembno, zdaj se pa zdi tako zelo ključno. Tako zelo intenzivno vse doživljamo zadnje čase. A se vam ne zdi? Bližamo se letu 2022, prihajamo k datumu 22 v temu tednu. Število 22 je mojstrsko število, ki nas vedno znova vrača nazaj v naše temelje. Torej, idealno bi bilo, če bi opazovali svoje občutke današnjega dneva, današnjega ponedeljka, ki so priplavili na plano kot reakcija na nekaj, kar ste prebrali, na nekaj, kar ste slišali, na nekaj, kar vam je kdo rekel, na nekaj od ozunaj, se pravi na nek dražljaj. Kaj vam sporoča? Kaj v vašem življenju ne štima? Nisem rekla, kaj z vami narobe. Rekla sem, kaj ne štima.
Kaj je tisto, kar vas moti, s čim ne resonirate več, s katerimi ljudmi, načinom komuniciranja ne resonirate več, s katerim načinom oblačenja, prehranjevanja, dopustovanja ne resonirate več. Rodili smo se zato, da bi rasli in se razvijali. Rodili smo se zato, da se nekako dvigujemo po tej spirali razvoja gor. Seveda pa se zgodi, da včasih zdrknemo tudi navzdol. Če boste jezni nase, če se boste hudovali nase, če se boste kaznovali, če boste sami sebi zakazan odrekli, ne vem kaj še vse, predvsem ljubezen do sebe, to ponavadi naredimo. Nimamo se radi, dokler nečesa ne dosežemo. Nimamo se radi, dokler se nečesa ne naučimo. Nimamo se radi, dokler to pa to pa to pa to. Mnogokrat ne rečemo samo srečen bom, ko bom poročen, srečen bom, ko bom imel novo avto, srečen bom, ko bom imel boljšo plačo, večjo hišo in tako naprej. Dragi moji, enostavno nimamo se radi dovolj in na enak način, dokler ne dosežemo nekih stvari, ki smo si jih sami zadali. A ni škoda? Ko gledamo majhnega otročka, razumemo, da je otrok, da še ne zna vsega, da ga pobiksa, da pade po stopnicah, da razbije kozarec. Ampak ga razumemo, da še ne zna. Dajmo tudi sebe razumeti, da marsičesa še ne znamo. Da je zloba na svetu, da je pohlep na svetu, da so zlobni ljudje okoli nas. Ni pa nam treba pasti v isto energijo, ni se nam treba boriti proti temu, kajti vse, čemu dajemo energijo, vemo, da raste. Torej, namesto, da bi se hudovali, koliko je pohlepnih ljudi, prevarantov, korupcije in tako naprej, iščite svetlobo, iščite poštene ljudi. Torej, morda ne morate zamenjati celotnega službenega kolektiva, v katero hodite, lahko zamenjate službo. To je lahko dolgoročen cilj. Lahko zamenjate svoj odnos do teh ljudi. Veliko, kad mi rečete, ja, ampak taki ljudje dobro skozi pridejo, taki ljudje imajo potem avto, pa hišo, pa to, pa on, pa tret. V resnici ne vemo, ali se ti ljudje resnično počutijo srečne in izpolnjene. Koliko bogatih ljudi poznamo in za koliko zgodb slavnih vemo, ko so bili na višku svoje slave, so se počutili najbolj prazni v svojem bistvu. Tudi mi se lahko v dani situaciji, v letih za nami, v dogodkih za nami počutimo prazne. Primerjava, ki je meni tu najljubša, je pospravljanje garderobne omare. Ko vse zložimo, vam pa se veste, tega je pol ful. En kup je zoprt, en kup je, ker nam je premejhan, en nam je prevelik, en je za stran, en je za sosedo, za prijateljce in tako naprej. V tistem trenutku je omara prazna. Ta občutek praznine, če se pojavi v vašem življenju, naj bo občutek obljube nečesa novega. Naj ne bo občutek izgube nečesa starega. Velikokrat je včasih treba nekaj starega dobrega dati stran. Tudi vaše najljubše hlače, najboljši čevlji in tako naprej dosežejo nek trenutek, ko pač več niso ravno za obut ali obleč, je tako. Pride trenutek, ko pa moramo reči, joj, to je pa zdaj res preveč znošeno, zmahano. Podobno je življenju. Morda stvari, ki se dogajajo v tem trenutku, pravzaprav niso kazen, ampak so eno veliko prečiščevanje. In mesec julij simbolizira ravno to. Prečiščevanje. Če se vrnemo k današnjemu datumu, kaj je tisto v današnjem dnevu, v tem ponedeljku, kar se je prečiščevalo? Na to pa bodite pozorni, kako se bo energija že jutri, ko gremo v 20. spremenila v okolico, v komunikacijo, v druge ljudi in potem 22. Ko nas bo ta mojsterski dan spodbuja pri temi, da malo bolj zrelo pogledamo na stvari. Vsi smo daj 2 leta, 3 leta staružali na otrok. Vsi. To je life. Dovoljte se biti morda nezreli za to, da bi bili sami sebi dober starš. Torej, ko vidite, da mulo kuhate, ko vidite, da ste trmasti, ko vidite, da si ne pustite dopovedati, ko vidite, da po domače povedate, no, gonte svojo, se dejte ustaviti. Tako kot bi ustavili 3 leta starega otročka, ki je preprosto preutrujen, znerviran, ki potrebuje počitek. Morda potrebujete samo počitek. Torej, ko govorimo o teh nekih eksotičnih izrazih, karmična leta, pa mojsterska leta, pa takšna in drugačna energija, vse je vibracija in, dragi moji, vi ste najbolj dragocena vibracija v svojem življenju, kajti svojo vibracijo oblikujete življenje. Pustimo zakon privlačnosti. Če vi sami sebe dojemate kot nekoga dragocenega, se boste do sebe obnašali drugače. Velikokrat pa se obnašamo do dobrin, ki jih imamo v življenju. Bolje kot do sebe.
Če smo garali za to, da smo kupili avto, bo naš um rekel, ta avto je bil drag, vreden je toliko in toliko denarja, moram za avto poskrbeti, če tudi sem jaz utrujen, bolan in tako naprej in tako naprej. Isto služba, isto marsikateri odnosi. Moje vprašanje vam je, se znate postaviti na enakovredno mesto? Znate reči ne. Znate reči ne tudi sebi, kadar pa padete v izgovore, kadar padete v tisto energijo žrtve, kadar se začnete smiliti sami sebi. Vsi kdaj to rabimo. Vsi kdaj rabimo surlo vleč, pa vsi kdaj rabimo biti nezreli. S tem ni nič narobe. Ampak dajte si to časovno omejiti. Torej naslednjič, ko bo vse narobe, ko boste tečni, ko se boste smilili sami sebi, ko bi najrajš vse poslali nekam, parkrat, ne samo enkrat, si rečete, ok, danes se počutim tako, spoštujem svoje čustva in si dovolim počuti tako. To ne pomeni, da boste metali kozarce v steno, to ne pomeni, da boste želivi do drugih, to preprosto pomeni, da si boste dopustili, da imate danes slab dan. In se boste upravičili, če boste do nekoga nasikani. Že vnaprej. Najbolje, da kar vnaprej poveste, danes vam ful slab dan, sorry, če sem tečen ali tečna. In potem se odločite, da jutri je nov dan, boljši dan in vi boste boljše volje. Tako kot je danes 19. karmični datum in 22. mojstrski. Ne potrebujemo nekih eksotičnih poimenovanj, potrebujemo preprosto biti mi in sebe najti preprosto sami v sebi. In to je bistvo vsega tega kaosa okrog nas. Kajti, ko je kaos? Ko stvari razpadajo, ko gre vse k vragu, takrat v resnici se odločamo, kaj je tisto, kar pa želimo pobrati stal. Kaj je tisto, s čimer mi želimo graditi življenje naprej? Del kakšnega življenja želimo biti? Torej, to se sprašujete, kakšna oseba želite biti, kako se želite v danih situacijah obnašati, odzivati, zrelo ali ne. Pred nami je teden, ki bo točno na te gumbe pritisnil, pred nami je teden, ki nas bo provociral, situacije, odnosi, besede, občutki bodo vse prej kot dolgočasni. Naša podzavest pa bo postregla z navideznimi potrditvami, kako zelo je lahko nekaj ful dobro ali pa ful grozno. Torej, poglejmo zdaj, kaj nas tale teden čaka. Jaz vas vabim, da zračunate število življenjske poti. To naredite tako, da seštejete svoj rojstni datum do ene same cifre. Verjamem, da to zdaj že znamo, vseeno pa bomo dali na ekran tudi formulo. Torej, svoj rojstni datum toliko časa seštevate, da dobite eno samo številko. Kasneje bomo naredili tudi pregled od 1 do 9. Tale teden pa predvsem nas bo spodbujal v temu, da smo po eni strani tisti 3 leta stari otrok, ki verjame v Božička, ki verjame v vse dobro na tem svetu. In po drugi strani lahko zapademo v največjo vlogo žrtve, drame, tega, da je vse bad ali pa vse ful dobro. Torej, opozorilo tega tedna je, ni vse zlato, kar se sveti, ni vse tako zelo dobro, kot morda reklame obljubljajo, ne pasti na limance lepih besed in praznih obljub, po drugi strani pa ni nujno, da ste tako zelo nemočni, kot se morda v danem trenutku počutite. Vedno imamo možnost spremeniti svoj odnos do tega, kar nas moti. Pa poglejmo, število življenjske poti 1. Za vas predvsem pomeni ne prehitro in preveč impulzivno v tem času se odločati. Preglejte vse svoje možnosti. Prisluhnite svojim občutkom. Kaj je tisto, kar vam občutek notranji govori, da je prav? Pa mogoče ne tako zelo prav, ampak kaj vam govori, da ste vi? Kaj je tisto, a jeste, kaj ste res? To pa je moje bistvo, v temu sem dober, zato sem se rodil. Temu sledite v temu tednu. Današnji dan bi lahko najprej malo pritisnil na vse tiste gumbe, kjer se vi ne počutite dovolj sposobni. Minilo bo že jutri, zjutraj bo bolje. Torej samo korajžno naprej po vaši lastni poti. Število življenjske poti 2. Za vas kot vedno, dalje mesec, te energije padejo na področju odnosov. Torej, kje morda prehitro odnehate v komunikaciji, kje morda premalo izrazite sebe, kje morda ne poveste vsega, kar mislite, kje morda prehitro utihnete, kje morda pa res predolgo časa čakate ali trpite in dopuščate, da je druga oseba nesramna, neprimerna ali morda enostavno samo dominantna. A veste, če boste vedno vi čakali, kaj druga oseba želi, pa se vedno vi prilagajali in samo čakali na njihovo božjo milost, da se bodo tudi oni vam, se to verjetno ne bo zgodilo, kaj ti te osebe menijo, da se z njimi strinjate, torej vas zadovoljujo iste stvari kot njih. Dokler vi ne poveste, da temu ni tako, vam drugi ne morejo misli, brat. Torej, korajžno spregovoriti v tem tednu. Število življenjske poti 3.
Pred vami je čas, v katerem bi znova lahko ponagajala domišljije, ampak že od jutri naprej, torej od 20. naprej, bodite pozorni na vse tiste neke prebliske, ki jih imate na področju odnosov z drugimi. Kaj so ideje, ki so vam jih dali drugi? Kaj so želje, ki so pravzaprav tuje? Kaj so bila pričakovanja vaših staršev, vaše okolice, vaše družbe, vaših prijateljev? Katera so merila ljudi, ki jih vi cenite v življenju, ste jih kar nekako ponotraljeni kot svoja? Kaj od tega, kar drugi menijo, da bi moglo vas osrečevati, vas osrečuje in kaj ne? Kje v resnici več ne vidite smisla? Zagotavljam vam, da v tem tednu, zelo po 22. bo vsaj en dogodek, v katerem bo življenje rekla, aha, to pa v bistvu te sploh ne veseli, zakaj v tem ustrajaš. Tako da jaz upam, da boste našli tisto spremembo. Število življenjske poti 4. Lahko bi bili ali malo bolj utrujeni, ali malo bolj razposajeni. Predvsem pa v tem času neverjet dvomu. Neverjet nikomor, ki bi vam lahko na kakršen koli način povedal, da reči se ne zmorete. Tudi, če je to neko splošno prepričanje družbe. Sploh ne rabimo, da se zgodi čudež. Res ne. Včasih rabimo samo mi verjet. Kajti, če se vi odločite, da nečesa ne morete, tega ne boste poskusili in seveda bo potem končni rezultat, tako da nečesa ne morete. Lahko pa ravno obratno to svojo trmo in ustrajnost, ki jo imate, uporabite za to, da tok časa grizete in ustrajate, da dosežete to, kar želite vi. Ne to, kar vi menite, da je prav. Pejmo ven iz teh okvirjev, kaj vas osrečuje, česa si vi želite, kaj je prvo, kar vam je zdaj prišlo na misel. Število življenjske poti 5. Pred vami je čas, ko bi vas lahko pritegnilo marsikaj eksotičnega, nenavadnega. Opozoriti vas moram, da stvari, ki se bodo v tem tednu zdele zelo pomembne, zelo intenzivne, po vsej verjetnosti že naslednji teden, že po 25. ne bodo več tako zelo wow, ne bodo več tako zelo vse prisotne, torej z malo zdrave, dobre, stare kmečke, pameti v odločitve, česa si boste privošili in česa ne. Podobno smo govorili že prejšnji teden, ta energija še malo ostaja. Ni vse tako zelo dobro, kot se zdi in včasih rabimo tudi to. Včasih si rabimo privoščiti nekaj, kar se nam zdi, da je wow, pa da pa ugotovimo, da ni tako wow, da damo ven iz svojega sistema, da tako rečemo, da se prepričamo, da to ni to in potem gremo naprej. Torej, če bi se to zgodilo ta teden, preprosto spustite, toliko lepega je še na tem svetu, če vas ena stvar ni zadovoljila ali pa ena oseba, en odnos, en dopust, nič hudega, še veliko jih je pred vami. Število življenjske poti 6. Pred vami je čas, ko vedno znova postavljate sebe na enakovredno mesto in tudi tokrat ne bo prav nobena izjema. Torej, kdaj vi sami do sebe ste neodgovorni v smislu, da ne poskrbite za svoje zdravje, za svoj počitek, za svojo srečo in postavljate druge na prvo mesto? To je lekcija vašega življenja. To lahko kar vsak teden kot napovednik povemo, to je vedno prisotno pri vas. Zdaj pa mene zanima, če tole pogledamo šestico, pa če je to vaša košarica. Kaj ste notri dali danes? Katere misli? Katere obveznosti? Katere občutke? In potem me zanima 22. Kako bo ta košarica izgledala 22. Vaše obveznosti, vaše misli, vaša energija. Primerjajte ti dve energiji. Zmožni ste tako dobrega kot slabega, tako kot mi vsi. Izbirajte dobro zase. V vseh situacijah, v vseh odnosih, v vseh mislih, ki jih oblikujete, kaj te obdaja vas zelo plodna energija v tem tednu. Število življenjske poti 7. Torej, kakšne misli izbirate? Vi ste zelo močni v umu in v razumu. Ko nekaj razumete, ko vam nekaj daje nek občutek smisla, namena, razumevanja, takrat je vse lažje. Prehitite življenje, saj ne rabite čakati uradnega obvestila po pošti. Kaj je tisto, kar vam je danes dajalo smisel? Kaj je tisto, kar vam je dajalo smisel 50-15 let nazaj? In kaj je tisto, kar vi menite, da vam bo dajalo smisel čez 15 let? Odgovori bodo seveda različni. Mi pa smo tukaj v tem trenutku. Torej, ne past v pretirano analiziranje. Ne past v pretirano, kaj pa če. Ne se preveč obešati na določene podrobnosti, ki morda niso pomembne. Dragi moji, samo vi ste pomembni in vaš razvoj v tem trenutku in vaš doprinos svetu okoli sebe. Torej, če ste deležni očitkov, da preveč resno jemljete stvari, če ste deležni očitkov, da vi bi vedno nekaj boljš, pa vedno nekaj drugač, morda pa je preprosto čas za drugačno okolico.
Število življenjske poti 8. Ja, ste nekdo, ki zelo hitro manifestira, ste nekdo, ki je zelo odločen, ste nekdo, ki se zna postaviti za sebe in ste nekdo, ki morda nimate vedno tega občutka, ste nekdo, ki morda se vam to ne zdi nič tazga oziroma sebe morda sploh ne dojemate kot take. Naša domišljija bo v tem tednu zelo močna, tudi v naslednjem in še naslednjih 10, torej pazite na svojo lastno pozornost in predvsem na intenziteto sebe. Torej, nič in narobe, če ste slabe volje, nič in narobe, če recimo danes, ko govorimo o številu 19, je vaš ego malo močnejši. Lahko se zgodi. Pomembno pa je, da znate sebe vedno znova umirjati, vedno znova prizemljevati in vedno znova postavljati nazaj na tisto pot, kamor ste se vi odločili, da boste šli. So dnevi, kot je današnji 19, ko je to malo težje in so dnevi, kot je recimo 22, ko je nekoliko lažje. Torej, gre samo za to, da najdete nek balans med tem, česa si želite, tako zgoraj, in to, kar imate, tako spodaj. Torej, tu v sredini ste pa vi. Točka moči je vedno v tem trenutku, torej ne izgubljajte tega trenutka, ker vas včasih rada odnese. In to je bila tudi za število življenjske poti 9. Tudi vi ste taki, ki včasih tako zelo padete noter, da vas kar odnese. In tale teden ne bo prav nič drugačen. V kaj ste padli noter danes, da vas je mogoče kar malo odneslo? In potem opozorite 22. kam vas je prineslo? Kam vas je odplaknilo, da tako rečemo? Kaj je tisto, kar vam daje občutek varnosti? Kaj je tisto, kamor se vedno znova vračate, ko potrebujete odmik, varnost, mir, ko so čustva, kadar so premočna, kadar morda so stvari okoli vas preveč intenzivne, kam se vrnete, v kaj se vrnete in zakaj, kaj je tisto, kar vas umirja. Če pogledamo tole sliko morja, je mirno, deluje tiho, ni ljudi, ni frkerja, ni hrupa, ni izzivov. Kaj je tisto v vašem življenju, ki vam daje ta podoben občutek? K temu se vračajte predvsem po 22. Tam boste sebe našli. To je bil zdajle pregled od 1 do 9 za tale teden. Teden pred nami nam prinaša nihajočo energijo. Nam prinaša po eni strani test ega, ali izhajamo iz neke potrebe po potrditvi, ali si nečesa želimo zato, da bomo cool, zato ker to dobro zgleda, zato ker bomo to pol dali na Instagramu in bomo imeli full lajkov. Ali se želimo nečesa zato, ker nam daje občutek varnosti, občutek miru, občutek izpolnjenosti. Pravzaprav, ali si nečesa želimo zato, ker nas navdaja z radostjo, z nekim občutkom smisla, namena, poslanstva. Ne bom rekla naloge, ker to zveni podobno domači analogi. Kaj je tisto, česar si vi želite v življenju? Če bi bila zdajle jaz, dedek Mraz, in bi rekla, spomnim ti eno željo. Kaj točno bi ta želja bila? Ali bi jo izstrelili kot iztopa? Ali bi mi takoj povedali to, pa to, pa to, pa to, pa to, in bi to ful natančno opisali in bi mi točno znali povedati, kako to željo izpolniti. Ali bi bilo to več želja, pa se ne bi znali odločiti za katero. Ali v bistvu je to ena taka velika sivina, iz katere bi težko izluščili, kaj pa je tisto, kar je najbolj pomembno, najbolj ključno, kaj je tisto, kar pa resnično v tem trenutku si želite. Ali morda bi bil vaš prvi odziv, o, to bi Lili, lej, tole bi daš, pa bom full happy, ampak potem mi ne bi znali morda natančno opredeliti, kaj to je in bi bolj kot ne govorili o nekem abstraktnem pojmu. Veliko krat namreč smo taki, želimo si ljubezni, pa si potem priključimo ljudi, ki niso ljubeči do nas, niso spoštljivi do nas. Želimo si biti za eno osebo, ki morda se potem izkaže, da ni takšna, kot smo mi mislili, da je. Kolikokrat si bolj osredotočeno zaželimo sreče v ljubezni, želimo si biti ljubljeni, želimo si biti sprejeti. Velikokrat smo samo mi tisti, ki malo šlampasto opisujemo, če se si želimo. Torej, naloga za ta teden je, preko vseh teh občutkov ega, občutkov užaljenosti, občutkov mogoče tudi prikrajšanosti, ne nazadnje, krivice in vsega tega, kar se lahko pojavi v prvi polovici tega tedna, potem dvignimo svojo vibracijo, sploh po 22. in se vprašajmo, kaj nas v resnici gradi. Ne česa si želimo, ampak kaj nas v resnici gradi. Včasih se zgodi, da preberemo, kaj pa vem, da je omega ful v redu za nas in potem gremo v trgovino in si kupimo prehranski dodatek in ga postavimo na polico in ga ne pijemo.
koliko kot v življenju dejansko ne živimo tega, kar menimo, da živimo, ne počnemo to, kar vemo, da je za nas dobro, ampak samo znamo. Jogo lahko znamo, ampak če je ne vadimo, ne bo učinka. Marsikdaj v življenju pač enostavno pozabimo izvajati, dohajati in živeti. Torej, moje vprašanje vam je, ali se odzivate na dražljaje, ki bodo v prvi polovici tedna seveda močnejši zaradi vpliva števila 19, ali dejansko gradite stvari, kot ste se jih odločili, da so za vas dobre, dolgoročno, morda malo bolj počasi, pa brez nekega čustvenega, intenzivnega vložka. Včasih je drama. Drama tista, ki nas pravzaprav pritegne, a ne, ker so stvari močne, ker so intenzivne, ker čutimo nekaj, veliko bolj kot občutek varnosti in miru, ker smo se pa lahko tako dolgo čas pol včasih, a ne. Torej, gre pa pravzaprav samo za to, da iščemo harmonijo med tem dvem. Gre za to, da iščemo uravnovešenost med tem, kaj je drama in med tem, kaj je mir. In tam nekje vmes v enem odtenku teh barvnih balončkov in mehurčkov ste pa vi. In vsi ti dogodki, vse, kar vas pojezi, vam pravzaprav kažejo, kdo niste. Tisto, kar vas osrečuje, vam kaže, v katero smer se obrniti. Torej, tako kot sem rekla v začetku, da je resnično ne potrebujemo nobenih posebnih izrazov, kot je karma, kot je mojstrstvo, kot je poslanstvo, kot je ne vem kaj še vse. Rabite samo sebe vprašati, ali sem srečen v tem, kar živim, ali se počutim izpolnjenega in ali pravzaprav se sploh počutim živega. Tako, dragi moji, prišli smo do konca še ene oddaje. Jaz upam, da je bila koristna in da bojo neki napotki vam pomagali tudi ne samo danes in jutri, ampak vedno. Leto 2022 bo zelo drugačno kot nekaj zadnjih teh let za nami. Jaz upam, da se bomo znali pravočasno postaviti na neke malo bolj zdrave temelje. Zdaj pa vas kot vedno vabim tudi na svojo spletno stran www.lili-solom.com in se vas veselim že naslednji teden. Čau, čau!